Bom dobil. Ja, zdaj bi mogel piše, da... Sem dobil. Si dobil. Sem dobil. No, vidiš. Zdaj sem dobil 30. epizodo, mi smo pa že pa 31. Koliko čas teče hitro. Utripneš v razpoki prostora časa se je to. Ja. Utripne z trepalnicami smo že naprej. Ja, to. Jebeti. Noro. Tale svet. A ja, kako ste pa kaj, a misliš, da letos ni bilo Bložiča, ne? Bložiča ni bilo. Škoda. Mislim, Božič je bil, tako kot vedno je, ne? Ja, Božič, sam Bložič, ne? Bložiča pa ni bilo, ne? Kaj pa je Bložič? Ja, to je blogerski Božič, sam najbrž ga se ne obhaja. Čeprav ne enkrat so ga še imeli, par let nazaj sem videl. Ja, najbrž je v kažnem takmule formatu, kot ga imamo mi, ne? Mogoče bolj to, ja. Tako, ne, ja. Tako da, zdaj smo v bistvu ne, v 31. epizodi in v izteku leta, ne. Še 4 dni pa bo nov let. Kam pa greš takaj? Ja, jaz sem mislil malo spalnico. Mi smo pa letos mislili, da bi kar v kopalnici dočakali Silvestra. Veš, tako bolj odmeva, kot ploščice pa to, ne. Fancy shit. Še 2 petarde noter pa res odmeva. Kakor je majhna kopalnica, lahko tudi 2 pasi bombici pa bo glih v redu. Ja, hir. A jo, mater vole, pozabili smo reči poslušalkam in poslušalcem vesele božične praznike prejšnjo epizodo. No, pa bomo pa za nazaj. No, boš zmontiral vmes nekam. Ne bom, ampak bo to kar za nazaj vlal, tako da nimaš kaj. Ne, se smo v bistvu rekli, da bomo rekli, pa nismo rekli. Tako, ja, bomo rekli, se smo rekli. Bom pa tisno odpustil, imaš prav. Tako, če nekaj butazga noter. Je, sam se kakšna butasta tudi prav pride. Malo umnosti je fajn, ker se pa ljudje malo režijo. No. Mislim, če se mi ne smejemo, pa se tudi poslušalke pa poslušalci, ki nas poslušajo, ne smejo. Če smo pa mi resni, pa zagrenjeni, pa. Ja, ampak je res zanimiv, ker pol poslušaš, pa ti pol res kakšna stvar še kar smešna. Veš, ker mislim, ne vem, jaz nisem glih človek, ki se ne vem, ful neki režal, ampak tako, ker pol poslušam, tako, a veš, pa si rečeš, da bi se režal, tudi če ne bi vedel, da smo to mi. A veš zakaj, po moje? Ne zato, da smo to hudi komiki, ker sploh nismo daljši od tega, ampak a veš, če se nekdo zasmeje, pa če vidiš, da je iskren, pač ne, je smeh čisto enostavno nalezljiv, ne. Ja. Mi komiki baje to, kar trenirajo te svoje nastope, mi smo pa čist improliga, ne. Ja, pa tudi oni, ki trenirajo, eni še zmeraj niso smešni, pa so komiki full cajta, tako da bolj da niti začnemo trenirati. Lahko da bo še slabš. Ja, veš, smešen, eni mi ni smešen, tako je, to je zmeri tako. To je res, ja. Ja, noč, pa pičmo na 31, če smo že tlake, ne. V pričakovanju 31, to je v bistvu silvestrska oddaja, ker je 31. in 31.12. bo kmalu. Mogoče za nekatere, mogoče bo nekateri poslušali že v letu 2021, tako da srečnega pa zdravega. Za vas pa srečnega pa zdravega, ja, tako. Pa pejmo, ajde. Zdravo. Opravičujemo se za vse nevšečnosti. Je podcast o življenju, vesolju in nasploh vsem, v katerem po nekem čudnem naključju vsako epizodo obdelamo tudi eno poglavje iz kultnega štoparca Douglasa Adamsa. Mi pa smo Aljo, Peli, Tizi, podpora. Hvala za vse ribe.si. Hvala podpornikom, tudi bodočim. Pelicon.bir koda, brez panike, 10% popust, to je to, pejte, kupte, zdaj imate še cajt, mogoče za naslednji let, ker pač smo že v novem letu skoraj.
Ali pa za kitajski nov let. Ja, vedno Pa šteje. tudi pravoslavni malo kasneje, ne? Ja, Se je skaj spoznal. pivo je dobro darilo, tudi če ima človek rojsten dan. Tudi če A veš, imaš ne sam, samo za nov let. ali pa čuš sam tako, če hočeš enega razveseliti. Jaz sem ga imel prejšnji teden. Kaj je rojsten dan? Dvomim. Ti tudi. Ja, tako mi je zdaj v jebenci. Ne moram naprej misliti, pa nazaj. Stari, zdaj razumem. tudi. Kje ga se bo to obdajalo? Ja. Ne bo takrat, ko bo veliko obdajalo. 29. A 29. prideš? Božič je že imel. A ja, ne, Če samo vem, ja. 28 je to pride. 28. No, 28, ja. Sem Ja, imel saj. prejšnji teden, sem imel. Kar je res, je res. To če ne. Se pravi, time travel mi ne dela v glavu tako le zdaj hiter. Pa nič čista povabila. Ja. Družabni smo. Smo pa tudi na omrežjih. Opravičujemo se, hvala, ker nas poslušate. Tako. Ampak še zmeraj zameren, ker niste nič povabila. Lej, Se mogoče, zdaj- pa sva, pa sam se ne spomniš. zdaj pa takole. Brez stično vam bom per prinesel. Vse bo na Wi-Fi-ju, vse bo na Wi-Fi-ju, mislim na wirelessu. Virtualna novoletna, ne, resnodnevna žurka. Ja, Tako je. ne vem, če bi si želel v resnici, imaš prav. Mogoče se mu pa dubl, pa bom kakšen per virtualno spil. Mislim, smo spil. Mogoče smo spili. Zebane je, ta tale. prihodnost je zebana. Ja. Ja, prav. No, v prejšnji epizodi smo ugotovili, da v bistvu da je Slati Bartfast zelo navezan na tole svojo plaketko od Fjordov. Mislim, pa Fjord je rad, ne. Ja, in da so miši že malo živčne in vmes še malo podebatirali, kar se spodob. Ampak zdaj v 31. poglavju pa pridemo do tistega, kar smo prej napovedali. Ja, zdaj se pa Tako, začne. ja. The shit goes down. Yep. In to je tisti znamenit Arturjev stavek. Očitno imam strašanske težave s svojim življenjskim slogom, ki je pripeljal kje že? Ja, v tkivu časovno-prostorskega kontinuuma se je odprla neka razpoka in so te besede poletele. Do daljne galaksije. Do daljne Tako. galaksije, ja. Kjer je bila ena strašno huda bitka, očitno. Ne. Takrat, če ne, pa Orang. Ne, na robu strašne medzvezdne vojne so bili. In Tako, voditelja se sestaneta in vse v nekem takem napetem vzdušju, in takrat čez mizo preletijo te Arturjeve besede, ki so pa na njihovo nesrečo so pomenile glih neke njihove Nekaj najhujšega. turbopsovke. Tako. Nekdo Ja. nekomu mamo in In družino, levo in nazaj, in pol gor pa dol. Tako, in ker valjda si to med voditelji ne spodob, so se zapletli v več tisočletno vojno. Ja. Po se pa ugotovili, da bi se bila ena strašna, v bistvu, kako pravi avtor, pošastna pomota. In Ups. so hiter združili sile in se sklenili, da bodo napadli našo galaksijo. In so šli nad nas, ne, se pravi. Mater, to so mogli imeti kar Orang vojsko. Ne. Ja, ne vem, če je zdaj majhen kužek požaril, ne vem, koliko je bila to Orang vojska. A smo mogli povedati prehiter. Ja, prehiter je bilo. Ne, sej se gecam. A veš, to je tako, kot prvo butmo mačko, ne? O, A veš, kaj je tok cajt je unga čarovnika vleko, Točno, ja. dokler ni un, rekel, ok, ja, velik, ne. Lahko tudi majhen, ne vem, miška. Tak pa ga je. Je bilo ham. Ego je zajebana stvar, res. In ko se glih omenil miške, ne, Smo spet pri miškah. Artur pa Slartip se pa z zračnim vozom peleta proti miškam. Ja, na sestank. In sta v sprejemnici in znan glas Arturju reče: Artur, torej si na varnem. In koga srečamo? Ja, vse tri, ki smo jih pred 2 poglavji pustili tam nekje.
Kje so pa bili? Ja, gledali so planete, kjer so Ja, tam so bili, ne? Tam so v Unisorbici so bili. Artur mislim, da ima že malo problemov s tem, si na varnem, že s tem terminom ima ves cajt problem. Ja, Veš, mislim, da ima on tako varnost, ko omeniš varnost, ima neko čist drugo predstavo. Ne? že od unga četrtka, ki je buldožer letel pred bajtom, se mu je te varnostni sistem se mu čist podaril. Ja, vrednostni sistem se ti malo porušno, mislim, malo levo, malo desno, ni več tako, kot je bilo včasno. Zdaj, ko že par dni kruza po vesolju, ne, je termin varnost je dobila čist nov pomen. Ja, in zato tudi parjal, sem res, je bil presenečen. Dober. Čeprav se bojo stvari spet kmalu zapletle. Ja, bojo, ampak do takrat se bomo pa še malo pogovarjali, ker v bistvu ugotovimo, da se Zapad pa Ford pa Trillian tam ne malo mastijo, ne, in se imajo prav zelo dober, v bistvu, vse ne vemo. Čak, kotlet iz veganskega ali vegetarijanskega nosoroga? Veganskega. V angleščini je vegan. Je vegan, ne? To je zame veganski. Veganski nosorog. Sama ni vegan. Ja, vegan. Ja, vegan je, ja. To se tudi meni zdi. Se tudi zastrigi z... Je bilo takrat to že, mislim, je bilo... V 70-ih je bilo že to veganstvo, da je... Seveda, stari, vse hipiji so bili... Ja, v 60-ih. Ja, se pravi, da so bili v 70-ih ta New Age hipiji druga runda, razumeš, ko so ugotovili, ko so ugotovili, da preveč kovka pa horsa škodje, so šli nazaj na travo pa na te travnate stvari. Da bomo pa zdrav jedli, da bi pa še mamila, ampak zdrav bomo pa jedli. Dejansko sem poslušal tegale novinarja Kerrang magazina in je rekel, da pač takrat so bili vsi vegani, ker je to bilo hip pa full cool. Se zvidel zdaj v ne fotke, ki je bila, a veš, Katie pravi, da se ne bo cepila zaradi tega, ker ne ve, kaj je o cepivu. Ne? Pa Katie v petek zvečer pa šmrka tam linije, veš, 16 terc pošmrka pizda. Kaj je pa dealer je pa noč zmešal, veš, laj to pomeni. Nisem koliko dobro robo ima Katie, ne. Ja, veš, nekaj, kad dobiš od farmacije, ki je tako... Vse, kar je z druge roke, je že problem, veš. Ok, kje smo bili? Pri temu, da so prišli na večer, mislim, je Artur prišel do gostiteljev, ne? In koga vidi? Ja. Najprej njemu ni bilo cool, ne, mislim, oni mu tam za jest nudijo, ne? Ja. In on pravi, miši, ne, na mis, ne. Veš, njemu to ni bilo... Veš, da te malo preseneti, kot da bi mišil... Mislim, sanitarno ponovati zapira take stvari, veš, kjer so miši, ne. Točno to, ja. Malo te preseneti, ne. Ja. Zdaj ne vem, ali Artur ima res toliko dolgo lajtengo, ali je pač treba še vzeti v obzir, da so mu, ne vem, par dni nazaj planet pa hišo pa vse... veš ti, če imaš en vzorc, toliko cajta furaš, da pač miši ne sodijo na mizo, ne, mislim, da res to težko pogoltnaš, ne. Ja, po mojem te še zmer preseneta, veš, tudi če ti veš, pa vse recimo racionalno, vse veš, ampak pa vidiš miši, pizda, miši so na miši, jemem ti, pizda. Ne, po mojem še vsem se malo ustrašaš, no. Mislim, tako ustrašaš, pač, ne? Ja. Ugibam, ne vem, nisem mišel v tej situaciji. Valjda, da je, ne, ker, lej, se ti pravim, tako, kot smo rekli, miši so, pač, če jih gledaš na mis, so razlog za sanitarnega inšpektorja poklicati, ne pa za, da se z njimi pogovarjajo o svoji prihodnosti, ne. Ja. Sploh, če se izkaže, da ni prav zelo bleščeča. Ampak ne bomo, ok. In glavno pa se nekako predstavijo in sta Mišek Benko in Franko. Benji in Frank v angleščini. Ne vem po komu ali po čemu, ampak vse nima veze, ni treba, da analiziramo glih v vsake reference. Čeprav zihar bi bila zabavna, mogoče bo pa kdo od poslušalk ali poslušalcev.
Ja, in tukaj pa pol ugotovi, da veš, da to sta trilja, ne, to sta te dve miši. Ja, no, to sta te dve miši, ja, ok, v redu, ne. In pa se začnejo pogovarjati, ne, Slati malo pokašlja in ga odslovita, ne, ker v bistvu Franko razkrije, da očitno nove zemlje ne bojo več potrebovali, ne. Ja, malo ga tako, lej. Ja, skenslajo ti naročil, ne? Ti z nasred, oni ti pa skenslajo zdaj naročil, ne? Veš, da je požvinu, mislim. Se je še dobro skenilo, kar se mene tiče, ne? A je? No, Ja, mislim, ni vam padlo, se mali, ampak. Pol dela narediš, oziroma ima skoraj 3/4 so bliže, ne? Ja, veš, oni se že dinozaure metali. Terciar za zasut in to je to bilo. Veš, vse je že naredili, oni pa reče, ne rabimo, lej. 1000 ledenikov je bil narejenih. Smo se premislili. Čeprav zanimivo, da niso imeli benih penalov, veš. Če ti začneš. Sej sam mene zanima, kdo zdaj to plačal, ne? Ja, se to, točno to, pa ne me jebati. To bi bil kles zdaj. Sam zgleda, da Slarti ni bil toliko visok, on je bil sam dizajner tam, veš. Sicer to je res, ja. To se pol management meni. Tale šla pa v srce. Management ne je... Verjemi, da je prišel pač pol en s pogodbo, pa je rekel, lej, zemlje nismo dokončali, ne. Ja, to je zdaj, ne, spet v imenu neustavljivega napredka ste nam preprečili, da bi mi to do konca naredili, tako dolžni tokle in je to to. Ja, je pa zanimivo, da so njemu poveli, enemu dizajnerju, veš, lej, da rabo tega, lej, ne deli. A veš, to se pač gormeš, ne. Veš, to moglo v managementu zmeniti, ne. Lej, mi bomo zdaj odstopili od pogodbe, oni bi rekli, opa, tole pa stal, da mislim, pa to stane to, kukor da bi naredili, ne, to, ki ni to, kot smo podpisali, to, ne. Še posebej, če so oni že začeli delati. To bomo v Štoparcu še enkrat doživela, ne. Ja, tako da, a veš, ne, zanimiv, ne. Ja, rekli sem mu, da si dopustil zame, ne. Mislim, zelo so bili taki tako, lej, dej, spoki, didi. Ajde, šetnja. Da lahko gre tudi smučati na ja, tiste svoje tako, ledenike. Zelo so bili odrezavi, no. Ja, tako, no. Ni bilo neki, da bi bili neki prijazni naročniki, no. Nekaj naduvane so tele miši. Ja, jaz sem jih tudi malo, mislim, tako sem bil žaljen, no, za Slartija. Ja, malo se ti zasmil šok. Tako, ne, je človek dela. To zato, ker se poistovetil z njim. Ja, malo sem se, priznam. Malo sem se, priznam, da sem se. Zdaj, naj ti povem, Slati je sam fjord mover. Ja, lej, ni važno. Lej, čutim ga, globoko sebe ga čutim. Jaz ga razumem. Se ga jaz tudi. No, in v glavnem pol Slati pač ni imel druga, kad da gre in še za konec še reče Arturju, ne, da upa, da se ti bo življenjski slog uredil, ne. Tako, ja, ampak v bistvu se je pol, mislim, zgleda, da se je med njima kar nekam, da ga je malo začutil, ne, Slarti, ne, ker, a veš, ker v bistvu edin od njega se je poslovil dejansko, ne. V bistvu res, ja, to je pa dobro, da nisem pomislil, res je. Mal sta se, ne, zbondala, ne. Ja, mal. Ki pač ostale je ignoriral, ne, pač je rekel, razumem gospod, ne, to je pač miški, ne, in pol samo njemu je rekel v bistvu adijo, ne. Ja, v bistvu njega je v bistvu edin ga spoznal, se v njih ni poznal, ne, a veš ostali. No, ampak vse, ne, že iz vljudnosti rečeš pač, lej, gremo zdaj, lepo se mejte, ne, ampak. To je res, ja, to je res. Tudi nekaj bilo, mislim, osebnega je rekel, ne, a veš, mislim, tiskega je slišal, ne, za osebni slog, ne. Ja, točno. Tako da v bistvu je res, ja, mogoče so se res malo nakonektala, ne, a veš, ga je začutil. Bomo videli, če bomo tega Slati Bart Fasta še kdaj srečali, ne vem, težko rečem, ampak zdaj zaenkrat gre on. Smučati na ledenike. Ja, lej, v Afriki. Škaj me spomna, Alisa, kje so delali smučišče tam, no, na Bližnjem vzhodu? Dubaj, ne, najbrž, ja. Ja, se je čist funkcionalen. No, sej, ker jaz, ko sem bil v Katarju, sem videl v shopping mallu od ne vem koliko štukov, čisto od spod je bil pa tale ice skate rink, no, kako se po slovenski reče, ice skate rink. Drsališče. Tako, pač zakaj, ker lahko, a veš, tako. Ja, le, da lahko malo drsajo, ne, sej. Sej meni drsa, ampak dobro, ajde. No, te miši pa sta pol v bistvu ugotovile, da je treba prešaltati na posel. Ja, biznis, ne.
in sta Ford pa Zapkot sta že nazdravila, ne, da zdaj lepo bomo. To bomo zmeraj spet, obada sta bala. Prav videl sem jih, res, ko sem dobro, sem prav videl, Dajmo, ok, ja. Bomo malo nazdravili, pa se bo pa pomenili, rekel. Tako, ja, točno to. Ja, in v bistvu ugotovita Benko pa mater ti Franko. Benko in Franko. Ja, zdaj sta Arturju razložila, kakšen je položaj. Ja. Tako je. Sta mu razložila, da pač da so, zdaj veš, da smo vodili pač planet, ne? In da bi odkrili to trapasto stvar, ki se ji reče dokončno vprašanje. Ne? Tako je. Ja. In Artur reče, zakaj? Jaz sem tudi na to smo pomislili, da bi bil to, ne? Ampak ja, ni šlo, ne gre skupaj, zakaj? Pa 42, ne gre. Lej, probali smo, ni šlo. Ne paše. To gre razgleda bolj na trial and error. Ja. Ampak ja, Artur je zanimivo, pa zakaj ste to počeli, ne? Ja. Mu Franko reče, ne vem, najbrž je bila na koncu sam navada. Ja. Da so tu malo z navade dela, se zdaj že vse skaj bilo brez veze, ampak v 10 milijonih let kvakli, ne vem, lej. 10 milijonov pozabiš, že pozabiš, razvodeni tista vnema, tisti entuzijazem, zaradi česa si se ti tega projekta lotil, majčkaj ti dol pade, ne? Ja, veš, hodiš na šiht, pa ti po parih letih vse dol pade, ne? Vem, samo veš, to moraš računati, da je še globoka misel računala 6,5 milijona let. To se pravi, v bistvu veš, oni so, ne vem, 16 milijonov vse skup. Čakalno v bistvu ne isto je. Samo misliš, da mi ljudje ne, ha? Se boš prav, se smo začunali. Zdaj vemo, da je 42, sam nam to res en drek pomaga, ne? Ja. Še zmeram pišemo priročnike za samo pomoč. In zakaj? Ker se prodaja, ker ljudje to rabijo očitno. Če je veliko vprašanje 6x7 je čist prav. Ja, tako da v bistvu ugotovimo, ne, da to, da v bistvu Miškota v bistvu hoče biti malo podjetna, ne, pa da bi ne, Miškota sta ugotovila, ja, da sta v bistvu končala njuno nalogo, ne. Ja, zdaj ima pa Artur ima pa glih prav prišel, ne. Ja, zato, ker on je bil skoraj do konca programa, ne, se pravi, skoraj do konca Zemlje je bil, mislim, zadnji človek, kar jih obstaja, je bil na planetu in je slučajno tam, ne, v bistvu je pa do konca programa bilo še kukor, se mi zdi, samo 5 minut, ne. Tako nekako, ja. A ni bilo nekaj tazga je bilo, ja. Tako da, se rekla, ja, očitno je najbrž, mislim, zihar je vse v tvojih možganih, tako da, ne. V bistvu one dva sta mogla, ne vem, zgledamate, one dva nista zdaj, miši niso one vrhovne, ne? Ja, ona sta inženirja, po moje, ne, veš tukaj. Ona sta bila Ne, ki je rekel, ne, ki je Franko rekel, morava pa dostaviti rezultate, ne. Komu sta zdaj one dva odgovorna, ne? Ne, ona sta dobila to ponudbo za tale talk show-e pa to, ne? Ja, to je drugo, ne, zato bi ona raj naredila biznis tega, ne. Rabta pa neki, da imata neke, da lahko z nekimi podatki pridete, ne. Zato, ker pol tam reče, ne, ja, ne moramo priti zdaj pred kamere, pa rečeš 42, ne, pol to ne moreš vleči tako, ka... Ja, ne moreš, veš, da je neki tukaj, rabaš nekaj dokazano, da rečeš, lej, ne. Ja, in da one dva rabta to vprašanje rabta, ne. In da nekaj, kar se v dobro slišali, ne. A veš? Ja, v bistvu, ko smo pa glih tle, pa je, kar se tiče vprašanja, ki ga rabta, en dober citat, ki ga bo zdaj prebrala Nina Kožar, a.k.a. Opica na Twitterju, bralka, digitalna komunikatorka in number one fanica benda Dan D, mama knjigobežnica in še kaj. Pa valjda Hupi Frudika. Nina, izvoli. Ampak je začel Artur obupano. Hej, zemljan, daj si vendar dopovedati, ga je prekinil Zaphod. Ti si zadnji od členov v tem računalniškem sistemu in bil si tam do trenutka, ko so planet dali na čevelj, ne? Torej, so bili tvoji možgani organski del programa, je nadaljeval Ford po svoji presoji prav bistro. Je rekel Artur nejeverno. Ni pomnil, da bi se kdaj čutil organski del česarkoli. Prav v tem je vedno videl eno svojih poglavitnih težav. Z drugimi besedami,
je sklenil Benko in prikrmaril nenavadno vozilce prav do Arturja. Obstaja precejšnja možnost, da je sestavo vprašanja zapisano v zgradbi tvojih možganov, zato bi to rada odkupila. Kaj, vprašanje? Se je začudil Artur. Ja, sta rekla Ford in Trillian. Za kup denarja, je dodal Zaphod. Ne, je rekel Franko. Možgane hočeva odkupiti. Kaj? No, kdo jih bo pa pogrešal, je vprašal Benko. Razumel sem, da bosta možgane elektronsko odčitala, je ogovarjal Ford. Sej je pokimal Franko, samo prej jih morava dobiti ven. Treba jih je preparirati, namočati, je pojasnil Benko, presoliti. Hvala lepa, je zaopil Artur in v grozi odrinil stol. Se bi lahko ustavili druge, mu je trezno zagotavljal Benko, če se ti to zdi tako pomembno. Ja, elektronske, se je strinjal Franko. Najcenejši model bi zadoščal. Najcenejši model, je zatulil Artur. Seveda, se mu je zlobno zarežal Zaphod. Moral bi ga naučiti samo kaj in ne razumem in kje imate čaj? Kdo bi sploh opazil razliko? Kaj? Je kriknil Artur in se še bolj odmaknil. No, vidiš, je rekel Zaphod in takoj na to zatulil od bolečine zaradi nečesa, kar mu je v tem trenutku storila Trillian. Jaz bi opazil, je zaopil Artur. Hvala, Nina, res džazen, špon. Ja, zanimivo je, da hočejo Arturjeve možgane, plačilu seveda, kar je kar čuden, ali kva? Ja, oni so mu hoteli, možgane, da mu jih pač ven vzamajo. Da jih, ja, pa malo naseckajo. Mislim, ko pravijo, modubel denar, samo veš, se mu jih bo ta sam učitala. Unedva prav, vem, bo učitala, sam jih moramo ven dobiti, pa namočiti, pa preparirati, pa ne vem kaj, pa presoliti. Pa. In sicer, ko sta jih mislila, onedva si priprav tako, kot Hannibal Lecter, ali sta imela kakšne druge, ne. Ne vem. Ampak tako, in jaz sem šel pol malo gledati, od tega odčitavanja možganov, Nismo več toliko daleč, od tega. Dobro, kaj misliš to, MRI ali kaj drugega, ali kaj si... Ne, prav dejansko, mislim, že v bistvu to, kar doživljaš tako na dnevni bazi, ne vem, recimo na Facebooku, ne vem, je že kukar neko branje možganov, Ok. A veš, kaj se ti pač stvari pač pojavljajo, ne vem, ki se spomniš, da nekaj rabiš, pa dobiš predsoglase, pa vse skupaj, A veš, in to je že v bistvu so te algoritmi že toliko razvili, da ti najdejo, kaj ti pač hočeš, pa vse skupaj, In to je že v bistvu neko branje možganov, Aha. To je skorja, to je tako psevdo rečemo. Ja, v bistvu zdaj recimo, ne vem, čekaj, kako je že una knjiga, zdaj se pa ne bom spomnil. A veš, kaj je ta veriga Targeta, v Ameriki? Ja. V Angliji. Pa tu v Ameriki, ampak ja. Ja, oni so v bistvu enega tipa, enega matematika so zaposlili in je on razvil tako hude algoritme za tole nakupovanje, tole bomo prek kartice, pa vse skupaj, pa imate našo kartico zaupanja, pa levo pa desno, da so v bistvu oni so nosečnico odkrili, mislim, da ne vem, ful hitar na oglavnem. Da ne bom vem, točno se spomnim. O nekih cifrah govoril. Ona še ni vedela, da je noseča. Tako je bilo. Tako je, ja. In oni so ti pol furali, najprej so štartali z unimi, da so ti naredili ta oglasni katalog, da so ti ga naredili čist zate, In so imeli mende ta primer, da je prišel fotor v trgovino in da je popizdo tam, kva njegovih hčeri pošiljajo, ki je 16 let stara, kva njej pošiljajo domov za neka nosečniška oblačila, ne vem, une trete stvari, katalog, da ona je 16 let stara in kva se oni grejo, In je tip pol prišel čez en mesec v trgovino in se je upravičil, da mu pač ene stvari v družini niso bile znane. Ja, lej. Ja, veš, mislim, da oni pač
preberajo, ne vem, nosečnico z ne vem koliko odstotno verjetnostjo določijo. Dobro, sem to. Ja, to je na podlagi obnašam, pa kako pa kaj poglede vsega. Ja, seveda, ne, in da zdaj pa v bistvu imaš pa tudi že ta branje možganov, ki ti pa elektrode dajo gor. In, ja, to pa imajo. Sicer, ampak menda je pač ful enega noisa, ki ga... Kajti te sinapse pa vse skupaj delajo, da to ne morajo še čist, da bi recimo pretvorili tvoje misli v govor, ne? Ampak da gre v to smer. Ja, imajo velike tega, kar se tega... Čak, zdaj imam dve repliki. Ena je to, da za un target, no veš, da sem že pozabil, ker imam ta drugo, ki je bolj pereča. To, ne... Da je ful enega noiza v možganih. To se pravi, da ta moj tinnitus v bistvu je že slišen svoje možgane, ali kaj? A veš, kam mi zveni v glavi? Možgani whisperer. Ti možgani whisperer je nazaj. Ja, čak, zdaj moram samo to dešifrirati. Sam zakaj je skozi tak en A ti ga imaš skozi kazance meni zgodil tako, ene dane trenutku sem tam ždel, pa samo enkrat mi je pa je pa šel. Ampak je bil tako prav, povešuno prav. A ni bil to ta zvok, ki je programa zmanjkal? Ne, kaj je bilo tako... On krok pokazal, pa je Če ni dosti dolg časa, ni tega več, veš. Jaz ga imam skozi. Mi smo še z te generacije, ki je še to bilo. Ker je bilo še, pol tega. Mislim, da se zdaj vse televizije izklopijo. Se jim reklame v glavu vrtijo. Takrat je, če en gleda, se spovača. Jaz, ko sem bil pa mehen, sem včasih zaspal pred tem pred snegom na televiziji. Ne? To je beli šum drugač, veš? Kaj? Ja? To je beli šum, zaradi tega se dobro spi. To si v bistvu, to je bila tudi neka psihofora, da si pač televizijo ali pa radio naštimal na vmesno postajo, zato da si pač prišel do tega belega šuma in to je povzročilo zaspanost. No, očitno, če se preveč udajaš temu belemu šumu, ti na tinnitus faše. Udajaš. Se ni pisa hero, ko smo že pri tem bili prej. Kaj pa veš, stari, už koliko sem jaz spal. Jaz rad spim. Čeprav mislim, da je bilo zaradi spanja, ki je drugje to, ampak kaj ne. Da te beli šum popelje. No, v glavnem, tinnitus ni fajn. Pa tudi, če slišim svoje lastne možgane, ne bi. Lahko prosim izklopite to. Ja. Ne, se to ne sme biti, da bi nam brali še možgane, to pa res ne sme biti. Ja, mislim, da vse teh tehnologij, ki so oni imeli, pa so še zmeraj hodili ga razseckati. A veš, to je bilo v Targetu že nekaj let nazaj. To sem hotel reči, da v bistvu da zakonodaja pa podatki pa te stvari da v Ameriki veliko lažje prehajajo med korporacijami. Kot pri nas. Tako da v bistvu ena dobra stvar tega je EU pa GDPR, tako da se splača samo zaradi tega se splača I agree na une kukije pritiskati. Točno to. Naš prijatelj se je enkrat pred ne tako dolg nazaj bunil, zakaj mora skozi I agree pritiskati. No, zaradi tega. No, jaz sem hotel povezavo na prejšnjo epizodo. Ena stvar birokracija oziroma te vlade, ne? To je to, ne? Regulacija teh zadev, če ne bi vse telekorporacije, vse se to šle. Ne? Tako, ja. Spet smo tam, ko smo rekli, pravilo močnejšega. Ne? Se je to, ne? Veš, one bi pač, vse to ti pač subtilno ti uvedejo te seveda, zadeve, ne? Na koncu še bunimo. Ne? Ja, ker ne veš, recimo ljudje pač ne veš, da se ti to dogaja. Se te subtilno te premikajo proti tam, kamor te hočejo. Ja, tako je nalepka na avtobusu. Pomikajte se proti stopnim vratom. Počasi greš sam. Lej, veš, ne. Se še veš, ne. Mi smo produkt. Niso produkti to, kar uporabljamo, ampak smo mi produkt. Tle je bila ena zanimiva štorija, tale Enron, ne vem, kaj so že delali oni. Nafta, ne? No, ker je bil nek škandal, pa šlo vse, so v bistvu vse tiste njihove korespondence, ki so postale po
potem, ko šlo vse grunt, so postale javna domena in je full enega machine learninga se zgodil zaradi tega, ker so bili te podatki dostopni. Recimo, kako autocomplete v Googlu dela, mislim v Gmailu, sicer za angleščino, ne? Pa full enih stvari so v bistvu računalniške firme lahko naredile s temi silnimi korespondencami. Veš, to je bilo, ne vem, firma multinacionalka, full stvari je bilo javnih, zaradi tega, ker so bile v postopku, ne vem kakšnem, ne, kazenskem najbrž. V bistvu veliko aplikacij, ki jih mi zdaj uporabljamo, ne bilo toliko dobrih, če ne bilo teh podatkov. Ne. Svašta. Ampak vmes so bile pa tudi ljubezenske zgodbe med Audrey iz 4. štuka, pa ne vem, Timom iz 8. štuka. Pa, ne. Ja, valjda, ne. To, ko vse, kar gre čez maile, ki se v eni maili od ene firme. Da si pa predstavljali. Lej, ni fajn, da se s te podatki javno dostopni, tako da kukorkoli. Računalničari pravijo, da jim je veliko pomagali, pa da imamo veliko appov, ful boljših zaradi tega, ampak za Audrey pa za Tima pa ne vem, če je bilo glih kul. Ajde, lej. Najbrž nič sta več skup. Sej tudi takrat sem bila sam tako malo zaštos. A je bila malo taka Romeo in Julija scena, ali kaj? Ja, ne, taka ljubezen. V bistvu je taka from 9 to 5 ljubezen, če sem prav razumel. Ja, verjetno bada poročena. Ja. Ampak je tazga. Ja, kje smo pa mi, pa v knjigi pa še nobeni poročena, ne? Ne. Samo, veš kva, ne, zdaj, ker se to glih umenil, a veš, Artur je v bistvu zdaj sploh na triljan, čist nič več ne tripa, ne? Ja, pač pa zdaj, ja, on je šel čez, ne? A tip tripu na kogarkoli, če ti dve miški, ki se dvigneta v zrak in ti hočete možgane ven ruke. Ja, da imaš drug del, ja. Ja, a veš, malce, sam je pa, ni bil glih neki, tako da bi rekel, ne, kar obstave tam, kaj Ne, ampak splošno, ne, čez vsa ta poglavja, ki jo je zagledal, ne, pač nič ni imel nobene več ideje, da bi, ne vem, da bi mu karkoli dogajalo okoli tega, ne. Ja, lej, se je sprijazno, ne, a veš, ne, lej, on ima 2 glave, mislim, kva še tako s tem, se ne moreš, ne. A z 2 glavam, pa s 3 rokam. Ja, veš, ne moreš, ne, veš, da navaden, pa še on, mislim, ne, pa še predsednik je, ne. Mislim, pa ni... A ja, ne moč, da tripa, ja. Ne, ja, veš, mislim, kukorkola, veš, se to pa reči, pa za kva bi se smal, a veš, ne. Ne vem, če je to. Po moje je samo to, da so imeli kar napeto situacijo, veš, ko v bistvu takrat, ko ugotovi, da je to una njegova, pada ta kit, mislim, izstrelki, kit, lonc, petuni... Nimaš veliko cajta, da o tem razmišljati, to je tudi res. Nimaš strašno veliko cajta, ja, ne, pol je mogel stražiti, pol pride, pol je že prleto si v lasi in, a veš, ne, vmes je videl še zemljo Mark II, ne, tako da, in zdaj ga že miši, ne, malo, ne, hočeta vzeti. Ja, organe mu hočeta spult ven, tako da, ja, ima drug del, no, ima drug del. Ja. Tako da, ja, miške mu hočejo ukrasti možgane in v tem trenutku noben mu ni mogel pomagati. In takrat se je pa zgodila sreča, ne? In so zatulile sirene po celemu planetu in razglasile alarm. Tako. Ampak zdaj smo prišli do konca našega poglavja. Ne! Pečino obešalni! O, ne! Ja, noč, drage poslušalke in poslušalci, srečnega pa zdravega. Srečno. Pazite, da ne boste preveč se razpoložili v kopalnici ali pa pač, kjer boste letos praznovali, ne. Kaj Bad Clarkenheim mislim, da odpade. Bo sem Bad. Ja. Sam kopalnica bo letos. Tako da ja, če hočete iti pa na potvajanje, morate iti pa LSD kupati. Ok. Ja, ko boste pa na LSD-ju, pa napišite še kakšno dobro recenzijo, lahko nas ocenite na Apple Podcast ali pa nam pošljete mail na hvalazoseribe@zvplcom.
Vabimo vas pa tudi, da preberete citat iz 32. poglavja, se pravi prvega v letu 2021 in objavili ga bomo drug let. Kako? Preprosto, vse piše na hvalazaseribe.si, naša tajnica pa še zmer sameva. Ker pa štopanje po galaksiji ni poceni, naš podcast pa stane toliko kot naša novoletna zabava, se pravi nič. Nas lahko tudi podprete. Vsem, ki nas podpirate, iskrena hvala. Če pa nas bi rad podprla tudi ti, hvala. Iz srca, hvala vsem za poslušanje. Z vami smo bili Aljo, Peli in Zi, in če ti ta podcast všeč, ga lahko deliš, oceniš ali podpreš. Hvala za vse ribe.si. Kaj sem študiral, ne? Ne vem, agronomijo ali kva že. Ja, hvala. Pa se slišimo drug let, pa Tudi med drugim. Tudi med drugim, pa ne samo to. Čakaj, da je stop. Da sam tole bom ustavil, ker mislim, da rabim. Stop. Okay.